nimamo samo eno željo. Kaj bo? In sicer SDS ne izmaga na volitvah. Samo to ne napišejo, samo to. Prosto. Ne, pa sej niso resni, to pa res ne gre. Lahko si zaželijo kaj drugega, čokolado, lego kocke, sanke, karkol. Tako da črtaj to, pa peče enkrat do njih, pa jim povej, da tako ne gre, da morajo razumeti. Dej, pokaž mi, kaj imamo mi za enkrat gor na seznamu. Jaz sem jo celo leto pridel. O, res? Jo. Opozicija nam je črtala malo. To je drugi tir. Pa še en Gaudija. Veta levi, ne morete mi klauzu pisati, a ne? Sem. Ja prav, pa ne daja podjetka mraza, ne? Da ne bo spet kultura krila potne stroške. Daj, no, to je investicija, to ne morajo črtati. Ja, dobra ideja, daj piš, ker tu je investicije. Anja, imaš ti še kakšen predlog? Naj napiš. Prečrtil sem jim vse. Zdaj pa da vidimo. Drage ministrice in ministri, poslanke in poslanci, skoraj smo že uskladili naše pismo trem dobrim možem. Edino, SDS še naprej ustraja pri zmagi na naslednjih volitvah. To pa ne bo šlo. Veste, Božiček je iz Finske. Povej našim, mi si ne sekiravil. Jaz sem nas še želje že poslal naprej. Kam pa? Na Finsk ali v Rusijo? Ne, na Mađarsko.